Cerknici so na Ministrstvu za kulturo izvedli 11. srečanje z državljani glede javnega interesa na področju medijev. Tema razprave, ki se jo je udeležila tudi ministrica za kulturo, vodila pa jo je dr. Sandra Bašič Hrvatin, so bili medijsko pismeni in aktivni državljani. Mi smo se na teren podali brez obremenitev z tistim, kar mi mislimo, da je potrebno, pač pa smo rekli, da želimo poprašati ljudi, ker gre končno za javni interes, gre za javna sredstva in ljudje so sami dovolj dobro povedali, da si želijo dobiti informacije o vsem, kar jih zanima, zato da bodo lahko tudi sami aktivni državljani in da pričakujejo kakovostne in objektivne informacije. Seveda o tem, torej, da je to zavedanje že nekako med ljudmi, tega nismo vedeli in smo zelo zadovoljni s tem, vendar pa nismo zadovoljni samo medijsko krajino, ker pa vemo, da so informacije dosti krat pač že niso takšne, kot bi si želeli. Torej, mi smo potem poskušali ugotavljati tudi, kaj vse vpliva na to, da so informacije pač takšne, da z njimi nismo zadovoljni in dobili odgovore tudi na ta vprašanja. Skratka, lotili smo se prav vsakega področja, posebej tudi statusa novinarjev, njihovih težav in danes recimo tukaj smo se pogovarjali o medijski pismenosti in tudi na tem področju ugotovili, da Slovenija strašansko zaostaja za drugimi državami in da bi bilo potrebno tako na področju izobraževalnega sistema, tudi na področju radiotelevizije Slovenije in tudi nasploh v družbi storiti mrsikaj, zato da se to stanje popravi. Kdaj lahko pričakujemo, da bo strategija pripravljena? Ja, mi smo si nekako zastavili plan, da bi do polovice letošnjega leta, torej da bi bila ta končna verzija strategije že pripravljena ali pa bo že dovolj pripravljena, da jo lahko damo na vlado, to bomo pa videli. Torej vsekakor si želimo, da bi, ker predtem bomo seveda jo dali še v javno razpravo, mesec dni bo v javni razpravi, to se pravi, če bi jo mi pripravili do konca maja, potem bi bila lahko do konca junija že v takšni fazi, da bi šla tudi na vlado, sicer se bo pa za kakšen mesec zadeva tudi zavlekla. Bo to verjetno tudi neka predhodnica nove medijske zakonodaje? Prav gotovo, zaradi tega, ker tukaj notri bodo določeni tisti cilji, ki smo jih usklajevali z najširšo javnostjo na samem terenu, da smo se prepričali, kaj je resnično tisto, kar je potrebno spremeniti in smisel te strategije je seveda, da jih sledi zakonodaja medijska, torej na celotnem medijskem področju, ki, za katero upamo, da nam jo bo uspelo pripraviti v letu 2017. Konec tedna so Društvo tabornikov Rod Kraških viharnikov, skauti iz tega Postojna 1 ter občina Postojna izvedli tradicionalno spomladansko čistilno akcijo, v kateri je kljub dežju sodelovalo 700 občank in občanov, kar je sicer manj od pričakovanj organizatorjev. Ja, akcija mislim, da je bila, da moram rekel, zelo uspešna. Uspešna, izvedli smo jo tako kot vsako leto z približno 700 udeležencih, se pravi v samem mestu Postojna in pa po vseh krajevnih skupnostih. Kako umazana je Postojna in z okolico? Zdaj Postojna je umazana, bom rekel tako, ne? Od tega, da smo našli nekaj TV sprejemnikov, do tega, da se, kar je danes, bom rekel, verjetno problem družbe, se pravi pojavlja dosti te PVC plastike in plastenk in pa v zadnjem času opažamo v cestah precej pločevink, kar pripisujemo nekim, bom rekel, ljudem, ki njim na okolje ne dajo na čistočo čisto nič. Kje so tiste najbolj kritične točke po vaši oceni? V sklopu te čistilne akcije se vedno posvečamo bolj tem upadnicam, se pravi, ne bo to ob glavnih cestah in pa vseh sprehajalnih poteh, kot je Koča Mladika, Sovič, bom rekel, poti ob sami Stari vasi, ob reki Pivki, nekaj teh poti, se pravi, ob Postojni rešijo tudi, bom rekel, lovci, se pravi, po njihovih gozdovih. Krajevne skupnosti pa same vejo, se pravi, kje se kakšna smet nahaja oziroma mogoče neko manjše odlagališče, ker večjih ni več.
da se pač ta, na ta dan morda skupno družno očistijo. Čistilni akciji so se pridružile tudi šole. Ja, šole, tako kot vsa društva, so bile povabljene k sodelovanju, se pravi, da če ne druga občina pomaga pri samem materialu, vrečkah in rukavicah, tako da nekatere osnovne šole so že čistile, vem, da nekatere srednje šole bojo v prihajajočem tednu, tako da ja, šole so v vzgojnem programu zajeli tudi čiščenje svojih okolišov. Čistilna akcija je že pregovorno izvrstno izpeljana na podeželju. Ja, krajevne skupnosti, bom rekel, bi v tej priliki zelo pohvalil, zato ker so verjetno malenkost bolj povezani kot sama Postojna. Nekje tam je 30 in 40 na krajevno skupnost je bilo v grobe ali pa na pavc prijavljenih. More bi pohvalil ali pa najbolj izpostavil krajevno skupnost Prestrane, kjer je nekje 170 prijavljenih bilo, tako da tle se more vidi malo večji odklon, se pravi v pozitivno smer. Tako da mogoče za prihodnje leto spodbuda Postojnčanom? Ja, ne negujejo svoje okolje, se pravi svojo okolico blokov, hiš, ne vem, naj mogoče ob prehajalnih poteh pobirajo papirčke sproti, še vedno jih bomo mogli za tistimi, ki jih mečejo. In pa vabilo za naslednje leto pričakujemo vse slovensko akcijo, kjer bo more ta učinek čiščenja toliko večji, motivacija naša vseh boljša, da še bolj očistimo naše okolice. Skupno sodelovanje tabornikov in skautov je seveda zgledno dejanje. Leto smo se odločili, da bomo skupaj, ker se nam zdi, da so vseeno stvari lažje naredijo, če se jih lotemo pač z več ljudmi pa z več močmi, tako da smo se odločili, da bi leto skupaj, pa se nam zdi, da je bilo kar v redu. No? Sicer vreme ni zdržalo lih, ampak mi smo se mi zdi dali vse od sebe, da bi šlo. Skauti in taborniki večino svojih dejavnosti opravijo v naravi, zato nam lahko podržijo ogledalo, ko gre za naš odnos do narave. Jaz mislim, da kar se tiče nas, ko počnemo, da imamo tak pozitiven odnos, da spoštujemo naravo, da vemo, da nam v bistvu omogoča, da živimo tako, kot živimo. Se pa tudi zavedamo, da ljudje nimajo vsi takšnega odnosa. Danes recimo na čistilni smo opazili veliko smeti, ki ne sodijo v naravo, tudi večjih, kot so ne vem, televizija, hladilna skrinja, kolesa, vse sorte enih stvari, ki pač niso, da bi tam bleno. Tako. Svoje znanje predajate tudi mladim. Kako se pa udeležujejo mladi teh akcij? Jaz mislim, da nimajo nekega odpora do teh stvari, da recimo vsi otroci, ki so pri skautih in pri tabornikih, lahko zagotovim ali pa z gotovostjo rečem, da imajo radi naravo, da radi so v naravi in da jim ni vseeno, kakšna je. Tako da danes sem videla pri naših otrocih, recimo, da jih je kar tako presenetlo, kaj vse je in da se tu res ne spodobi in da so, mislim, da imajo ta odnos, da je treba poskrbeti za naravo in jo ohranja čisto, kolikor se dano. In tako mladi žal postajajo zgled tistim starejšim, ki se do narave še vedno obnašajo mačehovsko. Postojni so na 18. državnem tekmovanju iz znanja računovodstva, na katerem se je pomerilo 63 dijakov iz 21 šol, zmagali dijaki Slovenske Bistrice. Na drugo mesto so se uvrstili dijaki šolskega centra Postojna, tretji so bili tekmovalci iz Nove Gorice. Med Postojnčani so bili odlični, posamično Andži Logar in Nataša Gregorec pod mentorstvom Martine Marin, ki sta osvojili zlato priznanje, ter Maša Zabukovec in Žiga Zalar pod mentorstvom Uroša Turka, ki sta osvojila srebrno. Z področja računovodstva se naši dijaki zdaj že kar nekaj let uvrščajo zelo visoko v slovenskem merilu tudi. Zdi se nam, da so ta računovodska znanja za današnji čas izredno pomembna, mogoče srednješolcem ne najbolj blizu, ker zahtevajo verjetno kar nekaj ustrajnosti, znanja, natančnosti, podrobnosti, ampak so tista znanja, ki so zelo uporabna tudi za mogoče razmišljanje o svoji nadaljni karieri, ne nazadnje tudi na področju podjetnosti so računovodje tisti, ki znajo marsikaj in imajo marsikakšno idejo. Tako da ocenjujemo seveda eno tisto šolsko delo kot izredno pomembno, želimo pa, da dijaki dobijo tudi kakšno drugo kompetenco, kakšno drugo znanje in prav gotovo so taka tekmovanja pozitivna, da lahko primerjajo nivo svojega znanja v primerjavi s kolegi iz drugih srednjih ekonomskih šol. Po drugi strani so pa tudi priložnost spoznavanja, mreženja, spletanja različnih povezav, vezi, ki znajo biti zelo dobra, zelo uporabna popotnica tudi za njihovo nadaljno poklicno ali pa študijsko pot. Tako da zelo podpiramo to vrstne aktivnosti. Mene veseli kot predstavnika Zveze računovodij, finančnikov in revizorjev Slovenije, da se dogajajo tudi takala posebna tekmovanja, ki nekako poudarjajo oziroma izluščijo
praktični del, ne, če se prej v šolskih klopeh predvsem predava, bi rekel, teoretično in pa seveda tisto, kar predpisi zahtevajo. Ne. Kajti naša stroka je taka, da pač vsakdo želi potem biti računovodja ali finančni delavec ali temu primern moče knjigovodja in tako dalje. Danes, ko se vse dela v tem poklicu z računalniki, seveda vsak želi čim več programskih zadev in tako dalje in te dobijo na takelih srečanih. Ne. No, slišali smo, da je poklic računovodje nepogrešljiv praktično v vsaki ustanovi, v vsakem podjetju. Ja, to je res, ni sicer to edini, ne, ampak prav gotovo je treba videti, čist kratko v enem stavku povedano, vsaka podjetje, vsaka pravna oseba ima zelo veliko poslovnih dogodkov v funkciji časa, tako rekoč, in seveda je treba to spraviti na papir oziroma v poslovne knjige, ki se jim reče potem tudi na koncu računovodski izkazi, a ne? In zato smo seveda vsi zainteresirani, da dobimo tudi mlade strokovnjake, ki bodo stare generacije zamenjali. Na mednarodnem atletskem mitingu so se tekmovalci preizkusili v teku na 60, 600 in 3000 metrov. Med domačini izpostavimo zmago Emila Pašiča, člana atletskega kluba Pivka v najdaljši disciplini, ter tretje mesto Nuše Žmaki iz atletskega kluba Postojna v teku na 60 metrov. Organizator atletski klub Postojna je izpeljal še prvenstvo Slovenije v dolgih tekih. V disciplinah 2000, 3000, 5000 in 10000 metrov so tekmovali tudi člani domačega kluba. Med mlajšimi mladinci je bil v najdaljšem teku prvi Jaka Grže. Med starejšimi mladinkami sta bili v isti disciplini odlični Nina Košir in Sanja Dimc na drugem oziroma tretjem mestu. Med pioniri do 14 let je bil četrti Gabar Kobal. Med pionirkami iste starosti je bila na 2000 metrov Lara Gašič šesta. Ekipa osnovne šole Miroslava Vilharja v zasedbi Tilen in Patrik Malkoč, Dominik Kaluža, Ela Arja Hvala, Uroš Lekšan Županič in nenadomestljivi učitelj Jadran Hlede je osvojila osnovnošolsko državno prvenstvo do 12 let. Na 39. mednarodnem turnirju Bridge v memorialu Vilka Gledeta se je zbralo 63 parov iz Slovenije, Hrvaške, Italije, Avstrije in Bosne. Najboljša Slovenca sta bila Danilo Ralca in Andrej Šturm na petem mestu. Med deseterico pa so bili tudi trije domači pari. Maruša Baša in David Gold, Marko Baša in Igor Novak in Martina Marin ter Simon Pirjevec. Na današnji žalni slovesnosti smo se poslovili od častnega občana Postojne dr. Alojza Turka. Dr. Turk je leta 1963 pričel z delom zdravnika v zdravstvenem domu Postojna. Včasih, ko je bil zdravstveni sistem bistveno drugačen od današnjega, je bilo temu primerno drugačno tudi delo zdravnika. A prav pomankljivosti, ki so predstavljale nove izzive, terensko delo, ki je zaznamovalo delo takratnega zdravnika in vzor predhodnikov, so bili razlogi, da se je kljub možnostim, ki so se mu odpirale drugje, odločil za upravljanje dela v domačem okolju. V takratnem sistemu organizacije zdravstva sta zaradi obsežnosti terena delovali tudi dve manjši ambulanti izven mesta v Belskem in Prestranku. Vodil je obe ambulanti, ob tem pa je aktivno sodeloval tudi pri ustanovitvi obratne ambulante Javor. Poleg opravljanja zdravniškega dela je že od začetka deloval tudi širše na področju oblikovanja in nadaljnega razvoja sistema zdravstvene oskrbe. Leta 1975 je dokončal specializacijo splošne medicine. Temu je sledilo nadaljne lastno izobraževanje in usmeritev na polje gerontologije dela starostniki ter s tem povezanega prizadevanja za izgradnjo doma upokojencev. Več let je bil tudi vodja ambulantne službe v takratnem Kraškem zdravstvenem domu, ki je obsegal enote Postojna, Ilirska Bistrica in Sežana. Na lokalnem področju so vse večja prostorska stiska, krepitev zdravniškega kadra in vse večje potrebe po zdravstveni oskrbi narekovali izgradnjo novega zdravstvenega doma v Postojni. Kot član odbora za izgradnjo je aktivno sodeloval pri vsebinskem oblikovanju novega doma. Kot izvrsten poznavalec operativnega dela je znal prepoznati ključne potrebe in jih vključiti v načrte izgradnje.
Kot delegat samoupravne skupščine socialnega zavarovanja je dobro poznal problematiko zdravstvene oskrbe tudi z te strani. Po eni strani skrb za najboljšo in najhitrejšo pomoč pacijentom, ter na drugi strani skrb za smotrnost sistema, sta mu pomagala vzpostaviti okvir, znotraj katerega je skupaj s sodelavci skušal iskati vedno nove in vedno boljše poti. Zdravstveni dom Postojna je svojo razvejanostjo predstavljal udejanjanje teh idej. Sam pa si je še naprej prizadeval pridobivati nove specialiste in ambulante. Kot zadnja se je takrat domu pridružila kirurška ambulanta. Z vsem tem je lahko velik del pacijentov zdravljenje in potrebne kontrolne preglede opravljal v domačem kraju, kar je pacijentom olajšalo pot ter sistem razbremenilo določenih nepotrebnih stroškov. Tej usmeritvi je ostal zvest ves čas svoje kariere. Do upokojitve leta 1998 je opravljal delo koordinatorja splošnih ambulant in dispanzerjev, kar mu je nalagalo tako skrb za nemoten potek dela vseh ambulant preko celega leta, kot skrb za sistem specializacij, ki je zastavljal temelje za nadaljni razvoj. Osnovna šola Prestranek je postala finalistka projekta Varno na kolesu. To je projekt, ki ga organizira Butan Plin, družba Butan Plin, še z nekimi partnerji. Poteka že, mislim, da kar nekaj let, no mi smo se že tretje leto vključili v ta projekt. Se pa tukaj predvsem ukvarjamo z varnostjo na kolesu, kajti to so petošolci, to je projekt zgolj za petošolce, ker petošolci vsako leto imajo kolesarski izpit. Delamo v treh sklopih, torej letos smo delali, opazovali nevarne točke na naši poti v šolo, potem smo delali neko igrico o kolesarski opremi in na to smo še pripravili strip z kolesarskim izletom. Projekt je učencem in učenkam polepšal šolske dni, hkrati pa so se veliko naučili o varnem kolesarjenju. Zabavala sem se in pač smo delali doskrat tudi v skupinah, pa doskrat sem delala tudi sama. No. Učenke in učenci so v svojem delu in ugotovitvah obvestili tudi podžupana Andreja Brginca. Sestavili smo nevarne točke v našem kraju, pač pa okolici, in pol so šli trije sošolci pokazati podžupani v Postojno. Učenke in učenci so ustvarili tudi strip. Po skupinah smo delali ta strip, no, smo se, vsaka skupina se je odločila, kaj bo kaj naredila, te si je zbrala te svoje poti, po katerih ne bi se te osebe v stripi kolesarle, no. In tam je bilo tudi vsa ta oprema, kolesa in kako se varno vozi, no. Naslov tega stripa je tukaj, dogodivščine Sare in Maje. 19. maja se bodo udeležili razglasitve zmagovalcev v Ljubljani, tako da držimo pesti, da bodo za svoje delo in trud tudi primerno nagrajeni. V soboto je v kulturnem domu Postojna gostovala gledališka skupina Ščuka. Predstavili so se s komično dramo Bil je škarjanec, avtorja Efraina Kišona. Na odru so se predstavili Franci Petkovšek, Zdenka Kanoni, Cilka Blažon in Maja Batagel, ki je delo tudi priredila in režirala. Za to igro Bil je škarjanec, ki je komična drama, smo se odločili zaradi tega, ker letos praznujemo 400 obletnico smrti Williama Shakespearea in tudi ta predstava govori o Romeu in Juliji in Shakespearu, pa še o dveh drugih likih. No. Predstava govori, je neka variacija te tradicionalne zgodbe o Romeu in Juliji, se pravi, mi poznamo to tradicionalno pač zgodbo, kako na koncu oba umreta. Tukaj pa ne umreta, ampak živita naprej, sta že odrasla, sta že v zrelih letih in se bolj prepira tako kot ne, no. Shakespearju pa to ni všeč in je potem pripravljen narediti vse, da zgodbo pripelje do konca tako, kot je bila mišljena na začetku, se pravi do tragedije, ampak ostane do konca kar komedija. Na kakšen način ste se pripravljali na igro?
Ja, zdaj tako je. Igro smo to prvo izbrali, imeli smo prvo bralne vaje, zdaj po parih bralnih vajah smo videli, da je ta gledališki tekst zelo obsežen in bi trajala ila dobre 3 ure, tako da smo potem ta tekst kar dobro priredili in ga skrajšali. Potem pa predstavili to vse na oder. Začeli postavljati karakterje, mizansceno, se pravi kostume, same rekvizite, ki smo jih potrebovali in potem samo gib, glas, odziv, čustva, reakcija in tako naprej. Gledališka skupina Ščuka s predstavo nadaljuje svoje dolgoletno gledališko ustvarjanje in strast do odrske umetnosti. Ja, jaz sem v bistvu edini še članek skozi od ustanovitve gledališke skupine Ščuka prisoten čez 20 let, 25 ali koliko. V glavnem smo sicer tudi že prej nekaj igrali v 80-ih letih, potem je bilo nekaj pauze, pa smo se pa pač na generacije pač dobili, da bi pač igrali in smo se ustanovili. In tiskati več ali manj, imamo vsako leto novo premiero, nekaj redkimi izjemami. Varirala je članstvo, v prvom obdobju nas je bila pač ena generacija, ki so bili od srednje šolce naprej študentov. Tako da nas je bilo največ v bistvu 16 na odru igralcev, plus še ostalo zraven, tako nas je bilo 20-22. Zdaj pa pač prišlo obdobje, ko so ti študenti, predvsem pa študentke, se poženili, druge kraje šli in tako naprej. Zdaj smo pač trenutno samo 4. Smo pa gajsni, pridni, pravi ljubitelji gledališča, kot smo bili vedno. Tako, kljub majhnemu številu aktivnih članic in članov, se Ščuka ne dajo. Če pa bi si predstavo Bil je Škrjanec radi ogledali, imate to možnost v bližnji prihodnosti. Plani za naprej so, da gostujemo še v 4 krajih in sicer naslednji vikend smo v Medvodah in v Pivki, potem pa naslednji vikend še v Rovtah in pa gremo še v Stari Trg pri Ložu, potem pa malce oddiha. Na osnovni šoli Prestranek so ob 40-letnici požara, ki je uničil staro šolsko zgradbo, pripravili razstavo in publikacijo z naslovom Šola je pogorela. Požar se je zgodil v času pouka, izguba te stavbe pa je imela posledice za celoten Prestranek, saj je stavba predstavljala steber tamkajšnjega kulturnega, športnega in družabnega življenja. Šolstvo na Prestranku se je začelo praktično 52. leta, 53. medtem, ker prej je bila šola v Štivanu, v Slavini in v Rehku. 52, oziroma v šolskem letu 52-53 se je pa iz Štivana preselila šola na Prestranek in takrat se začne pravzaprav tudi šola, povojna šola na Prestranku, kajti stara stavba je bila pa zgrajena za časa fašizma in takrat je bila pa šola do kapitulacije Italije, je bila šola tudi na Prestranku, potem se je pa prekinila. Tako da, no, potem pa 52-53 se pa začne šola na Prestranku, priključi si potem še Slavina, na to še Orehek in potem nekje 60-ta leta pa nastane 8-letka in tako da je bila 8-letka potem do 76-ga, ko šola pogori. Natančni vzrok za požar, ki se je zgodil 23. februarja 1976, ni poznan. Je pa do njega verjetno prišlo tako, da se je ostrešni tram naslonil na dimnik. In je začelo tleti in potem je zagorelo, tako da najprej streha zagorela, jaz sem bila takrat v 8. razredu, spomnim se, da smo bežali potem ven iz šole in opazovali, nemočno pravzaprav opazovali, kako šola gori. Pri pripravi zbornika so sodelovali otroci, ki so pomagali zbirati podatke in tisti, ki se požara spominjajo. Tisti, ki so doživeli požar kot otroci v šoli, tisti se vsi
zelo dobro spominjajo tistega dneva, tako da sem dobila nekaj zelo, zelo dobrih prispevkov od staršev oziroma tudi od ljudi, ki nimajo več otrok na naši šoli. So pa tudi otroci zbirali to, napisali intervjuje in potem sem to uredila in objavila na spletu pa naredila to razstavo. V publikaciji, ki je dostopna na spletni strani osnovne šole Prestranek, si lahko priberemo nekaj v zgodovini stare šolske zgradbe in kup spominov na požar. Tako med drugim izvemo, da so dim prvi zaznali fantje, ki jih je učitelj zakazan poslal iz telovadnice nazaj v učilnico. Ko so na to opozarjali še po ostalih učilnicah, jim učitelj slovenščine ni verjel in najprej svojih učenk in učencev ni pustil iz učilnice. Da imajo fantje prav, je ugotovil komaj takrat, ko je stopil ven, da jih spodi in je tudi sam opazil dim. Dekleta, ki jih je požar ujel med športno vzgojo, so stekla v razred po oblačila in se preoblekla kar zunaj, saj je šola že pošteno gorela. Požar je uničil večino stvari, sta pa med drugim skupaj skico cveta preživela tabla, na katero je pred begom iz šole risal učitelj spoznavanja narave in lutka rdeče kapice, ki jo je učenka imela v šoli. Šole ni več, ostali so samo še temelji, spomin pa tudi ime. Če tudi je izginila, se Prestrančani in Prestrančanke tako še vedno dogovarjajo, da se dobijo pri ta stari šoli. Zavod znanje Postojna v sodelovanju s podjetjem Kovod Postojna razpisuje zeleni abonma šestih delavnic za leto 2016, katerih namen je ekološko zaveščanje občanov, medgeneracijsko druženje ter praktični prikazi in izdelava unikatnih izdelkov oziroma pridobitev novih znanj. Prijave sprejemajo do 15. aprila. V petek so v Hiši kulture v Pivki odprli razstavo Polonce Lovšin, kokoš ali jajce. Polonca Lovšin je vizualna umetnica in arhitektka, ki je leta 2015 zaključila doktorski študij vizualne umetnosti na Univerzi Bauhaus v Weimarju v Nemčiji. V mednarodnem in slovenskem prostoru je uveljavljena kot vsestranska umetnica, ki skozi različne umetniške prakse in medije raziskuje alternativne načine bivanja in delovanja ter ekologije vsakdanjega življenja. Na tokratni razstavi z naslovom Kokoš ali jajce predstavlja zbirko predmetov, fotografij, publikacij, videov in tekstov, ki se vežejo na kokoš ali na jajce. Tema je deloma povezana s Košansko dolino, katere pokrajino in ljudi je zaznamovala tovarna Pivka Perutninarstvo, ustanovljena leta 1959. Zbirka Kokoš ali jajce, tudi v povezavi s tovarno, na plano potegne vse vidno in nevidno, kar se skriva za to dvojico in s tem razteguje običajne pomene kokoš in jajca ter odpira številna vprašanja in asociacije kot so, kako nekaj nastane, zakaj se uporablja, kako se igramo, kaj jemo, kako smo organizirani, kaj delamo in kako mislimo. Kokoš in jajce, ta preprosta dvojica, pa hkrati že tisočletja spodbuja debato o tem, kaj je bilo prej in s tem stimulira filozofsko vprašanje o začetku in nastanku vsega. Razstava je na ogled po dogovoru. V torek ob 18. bo v Kulturnem domu Cerknica na ogled otroška plesna predstava Za sanjami. To bo celovečerna predstavitev otroškega in mladinskega sodobno plesnega ustvarjanja v občini Cerknica, kjer se bodo predstavili otroci iz Cerknice z okolico, z Rakeka in iz Loške doline. V četrtek ob 17. bo v Notranjskem muzeju potekala otroška delavnica Muzejska orientacija. Otroci se bodo s sledenjem markacij podali na raziskovalni pohod po razstavi Med morjem in gorami, spoznali bodo opremo planinca nekoč in danes, izdelali pa bodo tudi svoj žig. V četrtek ob 19. pa bodo prav tako v Notranjskem muzeju na svoj račun prišli tudi odrasli, ki si bodo lahko ogledali projekcijo filma Dolga pot Himalaja, avtorja Matjaža Sivke. V četrtek ob 17.30 bo v Kulturnem domu Postojna potekala predstava v okviru abonmaja Mali medo in izven, zgodba o ne tako strašnem zmaju. Otroška predstava Bimbo teatra, v kateri pravlični biti Glavko in Zbrk otrokom pripovedujeta zgodbo o nenavadno prijaznem zmaju Samu in njegovem iskanju prijatelja, ki bi ga razumel in sprejel takšnega, kot je. V četrtek ob 19. bo v knjižnici na Rakeku potekala otvoritev razstave Maje Cerar. V četrtek ob 19. bo v knjižnici Makse Samsa v Ilirski Bistrici potekala predstavitev knjige Anje Baš Lačna življenja, kako sem premagala bulimijo in se začela imeti rada.
Avtorica knjige je pevka, avtorica glasbe, besedil in aranžmajev. Marca 2015 je izdala svojo prvo avtorsko zgoščenko Punca iz tvoje ulice, ki zrcali tudi njene temne sledi. Te pa so postale vir njene moči in navdiha. Še več pa je pogumno in iskreno opisala v ganljivi avtobiografiji Lačna življenja, ki je izšla decembra lani. V petek ob 19. bo v Kulturnem domu Cerknica potekala predstavitev novega romana Vande Šega Nikogaršnja. Večer z avtorico Vando Šega, urednico Alenko Weber in z gosti bo vodila Vesna Telič Kovač. Glasbena gostja bo pianistka Ana Rus. V petek ob 19. bo v knjižnici v Starem trgu pri Ložu potekalo predavanje. Arheološka najdišča v Loški dolini bo predstavil Valentin Šajn. V soboto ob 10. bo v Kulturnem domu Cerknica v izvedbi lutkovnega gledališča Fru Fru potekala predstava Vitkova srajčica. Levstikov videk v izvedbi gledališča Fru Fru je predstava, namenjena najmlajšim, ne le po vsebini, ampak tudi po likovni podobi, polni mehkih form, toplih materialov in živih barv, ki se v posebnem, počasnem ritmu predstave prepletajo z glasovi ritmiziranih in petih besed ter drobnih instrumentov. Levstikov videk brez srajčice to pot ni socialna zgodba o revščini. Prav tako ni v ospredju didaktična pripoved o tem, kako nastajajo oblačila. Je sansko potovanje malega Vitka po domačem dvorišču. Sanje prinesejo zanimiva srečanja z znanimi živalmi in novo srajčico. Njej se čudi celo mama. Ona se čudi vsem čudnim stvarem, tudi darilom dedka Mraza in zobne miške. Zdi se, da ima z njimi nek poseben dogovor. Je tudi to pot tako? V soboto ob 20. si v kinu Pivka lahko ogledate komično pustolovščino Sprehod po gozdu. Film, posnet po knjižni uspešnici potopisca Billa Brysona, prikazuje nenavadno pohodniško avanturo upokojenca Billa in njegovega čudaškega prijatelja Stefana. Po 20 letih življenja v Veliki Britaniji se Bill vrne v ZDA, ker pa želi doživeti rodno deželo vsej svoji neokrnjeni lepoti, se odloči prehoditi slovito apalaško pot. Da se z več kot 3500 km dolgim popotovanjem ne bi spopadel sam, poišče prijatelja Stefana, ki pa je v klavrni kondiciji. Kljub temu se odpravite v neznano, številne boleče in zabavne težave pa premagujete z medsebojnim zbadanjem in kljubovanjem. V soboto ob 20. lahko prisluhnite Primorskemu akademskemu zboru Vinko Vodopivec, katerega vodi Iztok Kosen. Pričujoči koncert bo eden iz cikla štirih koncertov ob 90-letnici smrti Srečka Kosovela. Na koncertih bodo med drugim izvajane njihove letošnje novitete, napisane izpod peres mladih slovenskih skladateljev in skladateljic Urše Jašovec, Davida Webra, Jerneje Rustje in Iztoka Kocena. Nekaj besedil je povzetih tudi iz Kosovelove poezije. Na koncerti se jim bo pridružila tudi sopranistka Mojca Bitenc, prejemnica številnih nagrad na področju solopetja doma in v tujini. Gostje koncerta bodo domača vokalna skupina Elum z borovodkinjo Karolino Repar. 11. aprila se v Postojni začenja sklop dogodkov, namenjenih mladim, imenovan Postojne živi ulici z mladimi. Vrhunec bodo dogodki dosegli prihodnjo soboto s slovesnostjo, na kateri bo Postojna tudi uradno postala otrokom prijazno Unicefovo mesto. Praznik mladih bodo svojim obiskom popestrili Tomi Meglič, Zlatko, Ula Ložar, Tinkara Kovač in Marko Slokar Soki. Dogodki bodo potekali med 11. in 23. aprilom, tokrat pa vam predstavljamo tiste, ki se bodo zgodili v pričujočem tednu. V četrtek ob 18. se bo v dvorani glasbene šole Postojna v okviru cikla Pianissimo s klavirskim recitalom predstavila Brina Kozlevčar. V petek ob 18. bo v Kulturnem domu Postojna potekala projekcija mladinskega hip-hop filma Utrip ljubezni. To je zgodba, v kateri brezskrbni mladenič Bruno, Leon in Zoki ves prosti čas porabijo za repanje in ustvarjanje grafitov na ljubljanskih ulicah. Bruno si denar služi z masažami in je zelo priljubljen med ženskimi strankami, nekega dne pa na zabavi spozna mlado violinistko Nino. Nažalost ga mladenka kmalo zatem zasači v kočljivem trenutku svojo mamo, zato mora Bruno na novo dokazati iskrenost svoje ljubezni. Toda, da bi našel pot do izbrankinega srca, mora najprej odkriti lastna čustva in hrepenenje, kar pa ga privede v konflikt s prijateljima. Pred projekcijo filma bo nastop plesne skupine Artifex iz Postojne.
Vrhunec dogajanja bo v soboto 16. aprila, ko bo ob 16. uri Postojna na slovesnosti v kulturnem domu tudi uradno prevzela naziv otrokom prijazno UNICEF-ovo mesto. Častni gost slovesnosti, na kateri bo postojnski župan kot 13. v Sloveniji prevzel zastavo otrokom prijaznega mesta, bo predsednik republike Borut Pahor. Umetniški program slovesnosti, ki ga je zasnovala Anuša Gaši, bodo oblikovali učenci postojnskih šol in vrtcev. Pri izdelavi scenografije so se povezali dijaki Srednje gozdarske in lesarske šole Postojna ter gojenci tamkajšnjega varstveno-delovnega centra. Glasbena gosta prireditve bosta reper in igralec Zlatan Čordić Zlatko ter mlada pevka in lanskoletna predstavnica Slovenije na otroški Evroviziji Ula Ložar. Prireditev bo brezplačna, vstop v dvorano bo možen 15 minut pred začetkom prireditve. Studio Proteus sporoča, da je uvedel možnost sprejemanja računov tudi na elektronski naslov. Prav tako vas želijo spomniti tudi na možnost plačevanja prek trajnega naloga. Če se boste odločili za eno od obeh možnosti do 15. maja, lahko v nagradni igri zadenete odličen televizijski sprejemnik HD LED Smart oziroma katero od drugih nagrad. Vse informacije so na voljo na spletni strani www.studioproteus.si oziroma na telefonski številki 05720770 oziroma na elektronskem naslovu info@studioproteus.si.